Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci in lepo pozdravljeni. Bližajo se državnozborske volitve, da se boste lažje odločili, koga izbrati za poslanca ali poslanko, smo v programu VTV vaše televizije. Je spet pripravili soočenje, in sicer soočenje kandidatov za poslance v 8. volilnem okraju 5. volilne enote. Danes je z nami 5 gostov, vrstni red so izžrebali malo prej. Najprej torej z nami Matjaž Koželj, kandidat naše prihodnosti in dobre države za poslanca. Z nami tudi Franc Vedenik, kandidat stranke Alenke Bratušek za poslanca. Potem z nami magistrica Margareta Atelšek, kandidatka Desus za poslanko. Če nadaljujem, Janja Rednjak, kandidatka socialdemokratov za poslanko, in pa kot peti z nami Andrej Volk, kandidat naše dežele za poslance. Lepo pozdravljeni in dobrodošli, pa seveda hvala lepa, ker ste se v polnem obsegu udeležili te naše debate. 75 minut bomo skupaj, dovolite, da najprej predstavim pravila. Preden začnemo, torej na vsako zastavljeno vprašanje boste lahko odgovarjali minuto in pol, torej 90 sekund. Za svoj volilni program vam namenjamo 2 minuti, potem replika bo dolga 30 sekund, v vsakem krogu vprašanj pa boste seveda lahko zastavili samo eno repliko. Gospod Koželj, začenjamo torej z vami. Na kratko se predstavite našim gledalkam in gledalcem, no venem pa povejte, kako dolgo delujete v politiki, pa ne nazadnje, zakaj. Dobar večer vsem gledalkam in gledalcem Velenjske televizije. Sem Matjaž Koželj, prihajam iz Velenja. Osnovno šolo, srednjo šolo sem zaključil v Velenju, ker izhajam iz rudarske družine. Sem se odločil za študij rudarstva, ki sem ga uspešno zaključil in celo delovno dobo služboval na premogovniku Velenje. V času svojega službovanja sem tudi magistriral z področja rudarstva. Naravi športnik, rekreativc, izredno rad delam okoli svoje hiše ali pa naše hiše. V politiko sem vstopil pred kratkim iz enega preprostega razloga. 5 let sem že v pokoju, imam dovolj časa, znanja, izkušenj in volje do dela ter željo spremeniti dobro na še boljše in odpravljati slabo. Priključil sem se stranki Dobra država, ki skupaj nastopa na skupni listi z stranko Naša prihodnost in resnično upamo in verjamemo, da bomo na teh državnozborskih volitvah prišli tudi v parlament, kjer bomo lahko preko svojih poslancev udejanjali naš program. Na obraz torej, gospod Vedenik. Ja, dober večer. Spoštovani občani Velenja, Šoštane, Šmartnega v Paki, sem Franc Vedenik, po izobrazbi univerzitetni diplomirani inženir strojništva, upokojenec in pa živim v podkraju pri Velenju. Mnogi me poznajo, vendar bi tistim, ki me ne poznate, le na kratko predstavil svojo dosedanje delo. Že od mladih nog, od mladinskih let naprej, torej delujem v lokalni skupnosti, v raznih odborih, komisijah, upravnih odborih. 5-krat sem bil predsednik sveta krajevne skupnosti. Deloval sem v mnogih društvih in klubih. Predvsem pa moje življenje zaznamovala poslovna kariera kot direktor družbe Veplas, kjer sem leta 1986 prišel kot sanator družbe in dejansko družbo potem popeljal med evropske poznane proizvajalce izdelkov iz kompozitnih materialov. Zadnje 6 let pa delujem med upokojenci kot predsednik društva upokojencev Velenje in pa kot predsednik Šaleške pokrajinske zveze društva upokojencev Velenje. Zelo sem ponosen tudi na svoje podkrajske fante, kjer sem 40 let že njihov vodja in ustanovitelj. To je pa seveda za mojo dušo in verjetno tudi duše drugih, ki radi poslušajo narodno zabavno glasbo. Zakaj v politiko? Nikdar nisem razmišljal o politiki. Vendar trenutna situacija, ki vlada pri nas, ko nam teptajo pravno državo, ko teptajo demokracijo, ko je korupcija na dnevnem redu, sem se odločil, da seveda treba kot odgovorni državljan neke spremembe. No, in na tej točki se ustavimo.
minute oziroma sekunde so pretekle. Magistrica Margareta Atelšek, kakšna je bila vaša pot? Ja, moja pot je bila kar zanimiva. Imam družino, otroke in vnuke, s katerimi uživam. Sem pa zelo aktivna na lokalnem področju, predvsem v društvih upokojencev, v drugih društvih, ki sem jih tudi sama ustanavljala in jih vodimo in se tam trudimo nekako ohranjati kulturno dediščino Slovenije, naše navade, tradicijo in širiti to prepoznavnost Slovenije tudi v tujino. Zaposlena sem bila pa tako v proizvodnji, tudi nekaj v bančništvu, v mednarodnem prometu. Povsod sem se nečesa naučila v vseh svojih službah, pa predvsem tega, da sem znala nekako ločevati prioritete. Kaj je tisto, kar je treba najprej rešiti in kaj kasneje. In to pravzaprav veliko pomaga pri tem, kdaj, kaj narediti in kako. Zaposlena sem bila nazadnje v državnem zboru, kjer sem bila vodja sektorja za izvajanje sej državnega zbora, torej pripravo vseh sej v državnem zboru. V podrobnosti poznam poslovnik državnega zbora. Tam sem se srečevala z vsemi poslanci, seveda nisem smela biti politično opredeljena in sem se politično opredelila pred 6 leti, že v času upokojitve. Vem pa, ko poslušam poslance, ko sem jih poslušala, da ima vsakdo kdaj prav. Včasih je res potreben konsens, pa res narediti, če obljubljaš Sloveniji, da boš nekaj za ljudi naredil, moraš to narediti. No in v naslednjih minutah boste seveda tudi povedali, kaj boste naredili, če boste izvoljeni, gospa Janja Rednjak. Moje ime je Janja Rednjak, sem žena, mama 2 odraslih sinov. Po izobrazbi organizatorka socialne mreže, Velenčanka, živim pa v Lipju. Sem članica v svetu mestne občine Velenje, članica ženskega foruma SD Saša, predsednica strokovnega sveta, potem na državnem nivoju članica socialnih demokratov v predsedstvu in pa koordinatorka 5. Volilne. Na lokalnem področju sem tudi zelo aktivna, sem predsednica Združenja borcev za vrednote NOB krajevne organizacije Vinska gora, predsednica Društva bolnikov za osteoporozo Šaleške doline, drugače pa delujem z nevladnimi organizacijami, izvajam delavnice za duševno zdravje, delujem z ranljivejšimi osebami. V času epidemije sem bila ves čas na terenu, se pravi, da sem ljudem prinašala hrano, zdravila, bila z njimi v stiku. Pravzaprav za kandidatko za poslanko pa sem se odločila iz razloga, ker sem pri 33 letih zbolela in potem sem zaradi bolezni dobila tudi status invalida. Po 31 letih dela na področju bančništva pa sem po telefonu dobila odpoved in se mi zdi na nek način prav, da bi kot poslanka lahko zagovarjala, da se takšne stvari ne počnejo. Zaradi teh izkušenj imam danes pogum, iskren čut do ljudi in pa odgovornost do sebe in do naših državljanov. Mislim, da imam dovolj znanja in energije, da s svojim delom in čisto preteklostjo brez političnega nakrpnika pripomorem k boljšemu življenju. Zdaj se ustavimo, bomo nadaljevali kasneje. Sila raznoliki ste vsi kandidati, kar je dobro, kar je prav. Andrej Volk, da slišimo še vašo zgodbo. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Vas moram pozdraviti tudi v imenu moje stranke, v imenu moje predsednice. Sem Volk Andrej, iz Lokovice pri Šoštanju doma. Tam sem 35 let že srečno poročen. Imam 3 otroke in lahko rečem, da smo neka poprečna slovenska družina z solidnim standardom in solidnim življenjem. Ja, v letošnjem letu sem nekako dopolnil 40 let delovne dobe. 18 let sem bil v gospodarstvu, 22 let sem bil v javni upravi in moram reči, da sem ves ta čas delal z ljudmi. Poslušal ljudi in, bom rekel, sprejemal njihove probleme. Problemi so, tako kot jih imamo vsi, veliki in mali. In če črto potegneš, lahko nekako vse probleme rešiš. Do tega zaključka sem prišel. In ko se je stranka Naša dežela ustanovila, sem nekako poistovetil moj karakter in pa program naše stranke in ko sem videl, kdo našo stranko vodi, kdo so ljudje, ki peljajo to nit naprej, potem sem se nekako odločil, da je to neka dobitna kombinacija. Moj karakter in program stranke. In prav zaradi tega sem se to stranko učlanil, da bi nekako skupaj jaz in moja stranka, bom rekel, popeljali v končni fazi tudi državo naslednja 4 leta.
No, Maurica, raznolikih ljudi, raznolikih volivnih programov. Gospod Koželj, kakšen je vaš volivni program? Naš volivni program bi na kratko predstavil s tem, da bi izpostavil 10 najbolj ključnih točk. In sicer prva kot taka vlada bi naj imela 9 ministrstvov. Ta ministrstva bi naj bila koncentrirana na ožjem območju, tako da bi lahko ministri med sabo korektno in pa aktivno sodelovali. Druga točka, finance. Tukaj predvsem govorimo o tem, da bi se prenehal razmetavati denar zaradi COVID-19 ali pa tako kot je bilo večkrat v dnevni politiki izpostavljeno v imenu COVID-19. Potem zdravje, sociala, medgeneracijsko sodelovanje, tukaj predvsem, kar se zdravstva tiče, skrajšanje čakalnih vrst, bi rekel pregledno in pa nekoruptivno naročanje medicinskega materiala in pa seveda ukinitev dvoživk v zdravstvu, se pravi možnosti delovanja zdravnikov zjutraj v javnem sektorju, popoldan v privatnem sektorju. Naslednja točka je gospodarstvo. Tukaj bi se predvsem osredotočili na delovanje gospodarstva težke industrije. Tukaj pa nas najbolj zanima prestrukturiranje Šaleške regije. Vsi vemo, da je izstop iz premogove energije napovedan za leto 2034. Potem varnost v vseh oblikah razvoja, se pravi združevanje policije, vojske, potem trajnostni razvoj, tukaj predvsem želimo narediti največ za svoje najmlajše, za otroke, za mladino, mladostnike, izobraževanje, znanost, kultura, vemo, da je država najbolj bogata, če ima izobražene ljudi. No in s temi izobraženimi ljudmi bomo zdaj, bomo rekli, zaključili, kaj te čas je potekel. Sila zahteven program ste se izbrali, gospod Vedenik, kot gospodarstvenik. Veste, da pravzaprav morajo biti vnaprej določeni cilji, da jih potem lahko izpolniš. Kakšni so vaši? Ja, program stranke SAP je zelo pester. Program stranke gradimo na 4 stebrih. Prvi steber so prioritete, ki jih želimo uveljaviti skozi program. To je predvsem povrnitev pravne države in pa demokracije, stabilizacija javnih financ in pa izboljšanje položaja upokojencev in starejših. To so naše prioritete. Potem so projekti. Ključni projekti, ki jih želimo speljati, so torej tretja razvojna os, drugi tir, izgradnja nove avtobusne in železniške postaje v Ljubljani in pa potem projekt je dolgotrajna oskrba in pa demografski sklad. Tretji steber je pa solidarnost in sociala. To pa predvsem želimo torej trajno in učinkovito zaščito starejših, vdovske in invalidske pokojnine, to področje želimo obdelati, minimalno plačo in pa nasplošno seveda plače, in pa formirati želimo sklad za pomoč ljudem v stiski. Potem je pa seveda še gospodarstvo, torej podpora, država mora nuditi podporo gospodarstvu, ker brez gospodarstva seveda ni razvoja države niti družbe in pa seveda podpirali bomo zelene investicije in pa krožno gospodarstvo. Gospa Margareta, ženske imate že ponavadi socialni čut močno razvit, ne nazadnje tudi v državnem zboru ste dejali, ste marsikaj počeli, kaj pa na lokalnem nivoju? Ja, poglejte, program Desusa, ki je pravzaprav že 30 let stara stranka, ki združuje ljudi enakega mišljenja in interesov, ne politična na začetku, je ustvarjena bila z namenom podpore starejšim na začetku. Ampak starejši vsi postanemo, začnemo z mladostjo. Zato je v našem programu predvsem poudarek na stvari, za katere se bomo zauzemali vse od začetka službe. Torej prvi dan službe je za nas prvi dan pokojnine. Služba mora biti taka, da je človekovo delo spoštovano, da je plača takšna, kot jo človek zasluži za 8-urni delovnik. Ne more biti taka, da jo je potrebno potem dopolnjevati pravzaprav iz državnega proračuna. K
ker taka ostaja potem celo življenje in taka ostaja tudi pokojnina. Mi smo za tudi prehransko samooskrbo, smo za energetsko samooskrbo. Predvsem nas pa mislimo, da bi veliko stvari lahko rešili že samo, če bi rekli ne lažni sociali, ker je to zelo pomembno, ker med nas nekako usiljuje neko neenakost med ljudmi in odločen ne korupciji, predvsem pa sodstvo naj bo takšno, da tisti, ki je pripeljal nek sodni postopek do tega, da se je potem končal, ker ni bil pravilen, mora za to odgovarjati, ne more družba za to odgovarjati, ne moremo davkoplačevalci. In če bi ljudje videli, da se je na tem nekaj naredilo, da gre tukaj za poštenje, bi lažje tudi nekako se vključevali in v politiko in vse, če bi to bilo zagotovljeno. Seveda, skrb za okolje, ampak pri tem tudi en posluh, kdaj in kako, da ne bi šlo to na račun nečesa drugega, življenjskih pogojev ljudi. No, različni ste po karakterih, različne volilne programe imajo. Gospa Janja, vas v tem okolju poznajo. Kakšen je vaš volilni program oziroma bistvene prioritete? Socialni demokrati imamo uresničljiv načrt velikih sprememb, da Slovenijo popeljemo skozi izzive in da uresničimo v bistvu novo vizijo Slovenije. Se pravi, da bo Slovenija varna, solidarna, pravična in zelena država. Moram pa še tukaj poudariti, da Socialni demokrati smo edina stranka, kjer smo ženske kandidatke zastopane v enakem številu kot moški kandidati. Imamo tudi pomlajeno ekipo, ekipo strokovnjak in strokovnjakov. V bistvu imamo pripravljene velike spremembe za razvojno desetletje, prvenstvo zdravje za vse, dvig dodane vrednosti, krajši delovnik, daljši počitek, višje plače, dejanske možnosti vseh, zagotovilo varne starosti, 10 000 novih stanovanj, zelena energija, potnike in tovornjake na hitre vlake, vsakodnevna demokracija in pa najprej v jedro Evrope. Spoštovani, pomembno je, da se najprej osebno dobro počutite v svoji koži in videti je, da je temu tako. Gospod Volk, vi ste to prej celo izpostavili. Volilni program poleg imena pa je tisti, ki potem nekako pripelje do dobrega volilnega izida. Kakšen je vaš? Ja, mi smo naš program naredili na osnovi imena Naša dežela. Predvsem smo za deželo, za povezanost, za, bom rekel, neko kulturno politiko, ki jo v tej naši družbi vsi še kako pogrešamo. Radi bi povezali ta dva, bom rekel, različna pola in res šli po neki mirni poti naprej, ker se mi zdi, da takšno trenutno stanje ne pelje nikamor. Ne. Kot sem že prej omenil, nekako osnova nam je podeželje, kmetijstvo, to je ena osnovnih stvari, ki mislim, da je tudi program drugih strank, ne samo naših, ampak jaz mislim, da smo le mi tisti, ki smo najbližje tej politiki. Potem imamo decentralizacijo, ne vem, zakaj bi bila Ljubljana Slovenija oziroma Slovenija ni Ljubljana, ne? Zakaj ne bi v Velenje dobili eno ministerstvo, zakaj ne bi bilo eno Mariboru. Dejansko želimo, da se celotna Slovenija enakomerno, pravilno deli oziroma tudi razvija s tema. Ne? Ker konec koncev, če bomo vsi država, kot lahko rečemo, ne, v narekovajih, potem bo tudi država z nami zadovoljna. Ne. In jaz mislim, da je to edina prava pot, da stopimo naprej, da smo povezani, kulturni in da se znamo pogovarjati. Da se usedemo za eno mizo in poslušamo drug drugega. No, no in to vi znate, to zmorete. Naslednja aktualna tema, ker nekaj jih bomo še odprli. Gospod Koželj, je gospodarstvo. Kako konkurenčni smo na tem področju? Pa mora biti za podvprašanje, zanima me vaše mnenje o pomenu in vlogi socialne kapice. Gospodarstvo torej. Ja, gospodarstvo je steber in jedro družbe. Vse, kar se ustvari v gospodarstvu. Naj si bo to gospodarstvo večje državne firme ali pa to, bi rekel, majhni samostojni obrtniki. Če pogledamo Šaleško regijo, Šaleška regija, predvsem Velenje, Šoštanj, to je energetska regija. Termoelektrarna Šoštanj proizvede več kot 1/3 električne energije v Sloveniji,
Kljub temu pa to naše območje nima takšnega pomena za ostale prebivalce Slovenije. Saj kaže se ne tako. Če pogledamo premogovnik Velenje. Premogovnik Velenje svoj glavni proizvod ali pa produkt svojega dela proda termoelektrarni Šoštanj v celoti. Vse, kar se je dogajalo na površini zaradi rudarjenja, je premogovnik Velenje kriv iz tega denarja, ki ga je dobil kot plačilo za prodani premog. Država tukaj tej regiji ni pomagala nič. Danes termoelektrana Šoštanj kupuje drage CO2 kupone, zato da lahko obratujejo in proizvajajo elektriko, ki je trenutno najbolj zanimiv artikel. Vendar se od teh CO2 kuponov nič ne vrača nazaj. Torej, mi dober gospodarimo v Šaleški dolini, od tega nam pa država zelo malo vrača. No, in to je zanimiva istočnica, gospod Vedenik, vi ste prikimavali, sicer pa gospodarstvenika vprašati o gospodarstvu je nekaj dobrega. Kaj pravzaprav vi o tej temi menite? Jo, celote se strinjam tole s kolegom Matjažem. Ampak prej bi začel to temo, bi malo komentiral zdajšnje hvaljanje vlade in gospodarskega ministra za gospodarsko rastjo in tako naprej. Moram reči, da gospodarsko rast so ustvarili menadžeri, gospodarstveniki, ki odgovorno gospodarje za firmami, vlada je to bore malo pripomogla. To, kar se hvali za covidnimi ukrepi, to so vse vlade v vseh državah naredile. In če tega vlada ne bi bila naredila, seveda bi zaradi padca gospodarstva padla tudi država, če tako na grobo rečem ne. Mislim, da država mora ustvariti torej razvojno naravnano gospodarstvo in pa predvsem konkurenčno. Torej država lahko veliko pripomore, da bo gospodarstvo konkurenčno na zahtevnih zunanjih trgih. Zato so potrebne razne spodbude in subvencije države v razvoj in pa seveda tudi zdaj, kar je aktualno v zeleno preobrazbo podjetij. Država mora pomagati odpirati nove trge, pa jih večkrat ne, večkrat nam zavira. Posebej bi omenil banke. Banke so v tem trenutku neprijazne do gospodarstva. Polne denarja, ne dajo ga v firme, ker hoče imeti ne 100, 200, 300% zazarovanja. Torej, ves rizik mora prevzemati gospodarstvo, ono pa ustvarja bistvo državo, če bi tako rekel. Gospodarstvo treba razbremeniti. Gospodarstvo je preobremenjeno, preveč je obdavčeno delo. V tem slišimo zadnje čase veliko. Nasplošno je po mojemu država predraga. No, in predraga država je tista istočnica, s katero nadaljujemo, gospa Margareta. Nekdaj je veljalo, gospodarstvo je domina moških, zdaj ni več tako. Ne. Kaj vi menite o gospodarstvu, pa kaj pravzaprav na tem področju storiti? Gospodarstvo res ni več v domeni samo moških, vendar pa bi jaz tukaj nekaj poudarila. Jaz se strinjam s predhodnikoma vsem, kar sta povedala. Žalostno je ob zapiranju Teša in premogovnika, ne, država je dala svoje garancije za kredite, ne, ampak mora poskrbeti tudi za prestrukturiranje. Tega pa v planu nima. Ne. In danes sem slišala tudi podatek, da je za prestrukturiranje Šaleške doline za 5000 novih delovnih mest premišljeno dodeljeno 174 milijonov, pri tem pa nič ne pride iz podnebnega sklada. Ne. To je žalostno. Zagovarjam seveda rast novih delovnih mest, ampak pri tem moramo seveda pomisliti tudi na mlade, na enostavne pogoje za odpiranje novih delovnih mest, predvsem za mlade. Pa tisto, kar pa Desus poudarja in za kar se zalaga, pa je ne prekarnemu delu, ne izkoriščanju, ne mobingu in konkretne, ustrezne plače za ustrezno delo, kar je pogoj za naprej. No, skratka, če boste spoštovani poslanke oziroma poslanci, potem bo kar težko delo pred vami, da izpolnite oziroma zaveze, ki ste jih dali, uresničite. Gospa Alenka, gospodarstvo. Janja, se upravičujem. Nič hudega. Ja, veliko so že povedali moji predhodniki. Gospodarska rast se v celoti ujema z rastjo dolga. To vemo in naš dolg se je v 2 letih v bistvu povečal za toliko, kot se je praktično povečala tudi pri rast BDP-ja. Čaka nas kriza.
to je jasno. Ne? Energentov, kriza prehrane, kriza oskih grl v dobavah. Če pride do dviga obrestnih mer, bo Slovenija še v težjem položaju kot ob finančni krizi. Prepad med revnimi je vedno večji, srednjega sloja skoraj da ni več. Če se recimo dvigne minimalna plača, se hkrati dvignejo tudi vsi ostali transferi, se pravi, dvignejo se plačila vrtcev, podraži se hrana, energenti. Po podatkih Sursa je bila visoka inflacija marca 5,4%, od tega se je hrana podražila za 6,9%, bencin za 30%, toplota kar za 52%, gostinske storitve oblačila pa nekje približno za 7%. Tako kot so že predhodniki povedali, v Šaleški dolini se tudi nahajamo v izredno pomembnem obdobju, v katerem se je privabljanje novih razvojnih in tehnoloških naprednih projektov ključnega pomena za rast naše regije. In za našo dolino je izjemnega pomena zakon o postopnem prestrukturiranju in pa o zapiranju premogovnika Velenje in zakon o prestrukturiranju Savinjsko-Šaleške regije, zaradi tega, ker s čimer se bodo med drugim, morajo se zagotoviti finančna sredstva za projekte lokalne skupnosti. Mi se moramo zavedati, da pričakujemo 5000 novih delovnih mest. Ja, delovna mesta so, spoštovana gospa Janja, ključna. Se vrnemo seveda še k njim. Zdaj je na vrsti gospod Andrej, ker veliko numeričnih podatkov pa drugih dejstev smo zdaj slišali od vaših predhodnikov. Vaše mnenje me zanima. Ja, res je. In če izhajam iz tiste naše politike, ko smo nekak na sredini, a ne, lahko zdaj v teh predvolilnih časih poslušamo eno in drugo stran. Podatki se, bom rekel, zelo razlikujejo, no, od enih in do drugih. A ne. In dejansko, kdorkoli bo v vodenju te države v naslednjem mandatu, jaz mislim, da prvo, kar bo mogel dejansko potegnuti vse podatke na plan in jih analizirati. Ne. To zraven bo absolutno mogla biti tudi stroka, ker samo politika to ne bo zmogla, absolutno ne. Dejstvo je pa, da mi tule iz Šaleške doline bomo v tej igri še kako pomembna figura. Ne. Ta zakon o zapiranju premogovnika, jaz mislim, da kakorkoli je, nekega dne bo do tega tudi prišlo. Ne. In mi bomo mogli imeti res v tem primeru pokončno držo, da bomo zastopali našo lokalno skupnost, ker jaz sem prepričan, da ljudem tam v Ljubljani je res čisto vse eno, kaj bo s Šoštanjem, kaj bo Šaleško dolino, njim je važno zvečer, ko se stemni, da luč sveti. Ne. In jaz mislim, da tisto obdobje nekih velikih gigantov je mimo. Predvsem bo verjetno potrebno posvetiti največ pozornosti malemu gospodarstvu, srednjim podjetjem, manjšim podjetjem in predvsem tu noter vidim, bom rekel, razvoj slovenskega gospodarstva. Velenje ima veliko takih podjetij, ko so tudi mednarodno že kar, bom rekel, uveljavljena. Ne? Ampak lej, tudi zunanja politika jim bo moglo omogočiti še nadaljni razvoj pri temu dejstvovanju oziroma pri trgu, če lahko tako rečemo. Ja, kar pomembnih tem se lotevamo. Repliko imate, gospod Vedenik? Ja, zdaj je to replika ali pa dopolnite, ker mi je prej malo časa zmanjkalo. Hotel sem še navezati na našo dolino. Ne? Torej, naša dolina je pred velikimi izzivi. In mislim, da mora biti lokalna skupnost zelo previdna, da se nam bo zgodilo Zasavje. Govorim na prestrukturiranje premogovniške regije. Ne? Zdaj se kaže tudi napaka prejšnjih vodstev v lokalnem okolju, da smo se vsi ukvarjali samo z gorenjem in s premogovništvom, ostale firme smo lepo nek privesek. Pomembno istočnico ste nam dali, gospod Vedenik. Samo če še lahko zaključim. 5000 delovnih mest, ki jih imamo, govorimo o njih, da bi se naj na novo odprla. 5000 delovnih mest nam bo prinesla vlada iz Ljubljane. Delovna mesta bo ustvarila obstoječe firme. In mislim, da mora lokalna skupnost zdaj zelo delati z manjšimi obstoječimi firmami, ki bodo z svojim razvojem zagotovila ta delovna mesta. S tem se strinjamo, sicer pa gospodarstvo je še vseeno tista tema, s katero gospod Koželj zdaj nadaljujemo. Kakorkoli obrnemo, gospodarstvo pa nadaljna rast je tesno povezana tudi v tem primeru našem slovenskem s pomankanjem določenih profilov delavcev. Kako recimo tudi v tem okolju razrešiti ali pa streti ta gordijski vozel? Ja, pomankanje delavcev. Po eni strani govorimo, da delavcev manjka, po drugi strani pa imamo v Sloveniji skoraj 60.000 brezposelnih. Pomankanje delavcev se kaže tudi v lokalnem okolju.
Trenutno je največja težava na premogovniku Velenje dobiti ljudi, ki so pripravljeni delati kot rudarji. Če tudi niso, bi rekel, izobraženi kot rudarji, da bi se zaposlili, da bi delali kot rudarji. Zadnji podatek govori o tem, da je cirka 60 delovnih mest razpisanih, enostavno ni zanimanja. Pet let nazaj, ko sem še jaz bil na premogovniku, smo imeli na leto 1000 prošen za zaposlitev, vendar smo imeli strani lastnika HSE-ja prepoved zaposlovanja. Mi smo zaposlili cirka 12 do 15 dijakov, ki so se izšolali. Normalno je, da je, bi rekel, da so se starši in bi rekel, dijaki odločali za druge poklice, zato ker nismo videli tukaj perspektive. Zakaj je temu tako, je treba vprašati tudi, bi rekel, predstavnike zdajšnje in pa prejšnjih vlad. Če za informacijo povem, da je na primer povprečna cena električne energije v zadnjih 3 mesecih v Sloveniji znašala 79 evrov za megavatno uro, na evropskem nivoju pa 270 evrov za megavatno uro, potem vidimo, kak razkorak je tukaj. Pri tem pa moram povedati, da premogovnik več kot 10 let ni dobil zelene luči za spremembo cene premoga. Gremo naprej, 90 sekund. Sam to, če lahko povem, cena premoga je še vedno 2,75 evra za gigajoule. Zadnjih 10 ali pa še več let. 90 sekund, gospod Franc. Ja, problem delovne sile je eden od večjih problemov, ki jih ima pri nas gospodarstvo. Iz zavoda za zaposlovanje seveda je silno težko dobiti kader in seveda iščemo delavce po drugih bivših jugoslovanskih republikah, ampak tudi ta bazen je že skoraj da izpraznen. Zdaj že iščemo v Romuniji in tako naprej. To je problem. Problem je tudi, da te delavce, ki jih iščemo, da so izredno dolgi postopki na upravnih enotah. Do pol leta traja, da dobiš soglasje, da dobiš enega delavca. To je nevzdržno. Drugače pa mislim, da je potrebno povečati interes za delo. Da bo delo ponovno postalo vrednota, kar zdaj ni. In seveda s tem zvezi je ta moja pripomba, torej lažna sociala. Ne splača se ljudem delati, ker več dobijo z raznimi socialnimi prispevki ali karkoli. Torej, to treba obrniti. Zagotoviti se treba poštene plače. Zato treba razbremeniti gospodarstvo, da bo gospodarske družbe lahko več namenjale za plače. In pa kar je moja ideja, torej zame je javni sektor in pa državna uprava prevelika. Spremeniti treba logiko, torej, da se bi ljudje raje zaposlovali v gospodarstvu, pa manj v tej javni državni upravi. Tako da treba po manj spodbujati zaposlitev v gospodarstvu. Treba seveda za to veliko ukrepov, ampak s tem bomo seveda ustvarjali neko dodano vrednost. No, mi se pa zdaj obnašamo kot državo potrošniško, ne pa tako, da bi ustvarjali. Tako, na tej točki se zaustavimo, gospod Franc. Delo naj postane spet vrednota, je povedal vaš sogovornik. Ob tem pa seveda delavcev za določene profile še vedno ni dovolj pri nas. Ne, še vedno jih ni. Največja žalost je, da manjkajo delavci predvsem v zdravstvu, medicinske sestre, tam, kjer jih pravzaprav najbolj potrebujemo. Dejstvo pa je, da ti ljudje res niso pravično plačani. Vemo, da so se plače hudo dvigovale, ampak nikoli tako kot pravijo, da metek ne zadene pravih prsi, tako tudi plače niso prišle v tiste roke, kamor bi morale prav v tem zadnjem dveletnem obdobju in to je ljudi destimuliralo. Pa še po drugi strani ta lažna sociala, ko res vsakdo pomisli, zakaj bi pa za 50 evrov razlike hodil delati, se lepo obleku, se nekam odpelal in 8 ur tam delal. Ne splača se. To je pač treba, v bistvu s tem, ko nekomu damo socialno podporo za to, da ostane doma po različnih kriterijih, ker ima toliko otrok recimo in ti otroci so vsi v vrtcu ali pa v šoli v tem času, ne, nekdo drug mora pa delati, plačevati tudi davke za to, da lahko nekomu damo, to je razčlovečenje. Tukaj ni več, to ni več človeško. Ne? Ti ljudje nimajo samo spoštovanja več, ker vidijo, da se nič ne splača. Smo pa seveda za razne olajšave, samo zato, da bi ljudje ostali, tudi stanovanja in poenostavljene postopke, vsekakor zaposlovanja, pa tudi druga delovna sila. Gospod Koželj, repliko imate?
Ja, jaz se strinjam z gospod, kar je povedala. Poleg spremembe socialne politike, ki vsi spoznavamo in ugotavljamo, da je krepko zgrešena, je potrebno spremeniti tudi sistem šolanja. Mi moramo vedeti, kateri poklici bodo deficitarni čez leto, dve, pet ali deset let. In to je vloga politike, da skupaj z Ministrstvom za šolstvo, za stroko, ugotovi, katere poklice potrebujemo za normalno delovanje slovenskega gospodarstva. Hvala lepa, gospa Janja. Zdaj začeli smo na nek način z profili, ki jih primankuje, potem pa prišli do socialnega, pravzaprav statusa posameznika. Kaj imate vi za dodati k temu? Ja, zdaj me že Matjaž prihitel ravno s tem. Tudi sama se strinjam, da v bistvu ti deficitarni poklici, v bistvu je res zgrešen sistem, če bi lahko temu tako rekla. Ne? Dijaki, študenti se šolajo, se izobražujejo. Ko končajo neko izobraževanje, zaposlitve ni. Zato se bojim včasih, da je tudi toliko odhoda v tujino. Zdaj, ko je bilo rečeno medicinske sestre, tudi pri zdravnikih je isto. Ona, recimo, ne vem, tudi šolstvo bi se moralo to spremeniti, da nekdo, ki pride iz gimnazije, lahko gre na vsako fakulteto. In jaz tukaj ne vidim nekega, ki pride iz gimnazije ali pa nekoga, recimo, ki prihaja iz zdravstvene šole. Se mi zdi že tukaj razlika. On že v 4 letih spozna, kaj bo počel in kaj je njegovo poslanstvo. Potem štipendije za deficitarne poklice. To pa zato, ker štipendijo mi na nek način potem se dijak ali študent zaveže, mi kot podjetje se zavežemo, da ga zaposlimo. Oziroma, da tist čas studija, kakor je bil štipendiran, mora biti zaposlen v našem podjetju. Pa na nek način pošteno plačilo za pošteno delo in pa naj bo delavec pred kapitalom. Gospod Andrej? Ja, gospod je načel temo šolstvo. To je, bom rekel, eden osnovnih programov tudi v naši stranki, v naši deželi. Dejansko je treba začeti, bom rekel, pa ne samo v srednji šoli, mogoče že v vrtecu, potem celotno osnovno šolo, potem v srednji šoli, a ne? Ker šolstvo bi moglo biti res prilagojeno potrebam trga, potrebam gospodarstva. Fleksibilno šolstvo, ki se iz leta v leto spreminja. Sej, čez 4 leta se približno ve, kaj se rabi, a ne? Ne more se pa nekako na dolgo roko delati na 10 ali pa 15 ali pa še več leta. Tale sistem, ki ga imamo zdaj, je preživel. In res je treba na tem sistemu šolstva nekaj narediti. To je nekaj, kar sem hotel povedati. Drugo, kar jaz se mi zdi, da nekako mogli bi poseči tudi v zavod za brezposelne. Tam se mi zdi, da je še ogromno nekih rezerv, ogromno nekih ljudi, ki bi lahko pa mogoče nočejo. Sej so tudi take izjeme, ko ne morejo, a ne? Ampak meni je, ni mi jasno, kako lahko nekdo jeseni, ko rabi delavce za pobiranje jabolk, recimo, ne dobi delavce na zavodu za zaposlovanje. Pa ne vem, to ni neko težko delo, ampak ljudje so potem primorani, da dobijo ljudi iz južnih republik ali pa iz balkanskih držav, a ne? In to je vse tisto, kar v končni fazi državo stane, a ne? Onemu na socialne pomoči itak moraš dati socialno pomoč, ne? Tega moraš pa tudi plačati in država je dejansko dvakrat. In nekdo med pred mano je prej omenil, da je recimo strošek teh, ki so na socialki, prevelik. Ja, je prevelik, sigurno da je, ampak to bo treba res nekaj strokovno narediti. Ne? Tako, pa, zdaj pa drastično poseštvo to. Tako, zdaj to bomo na tej točki se ustavili, gospa Margareta. Replika 30 sekund. Ja, jaz bi mogoče tukaj le izpostavila to, ko smo že tudi šolski sistem nekako omenjali in različna dela. Mi se moramo otresti tega, katero delo je več vredno in katero manj. Na vse zadnje zidar ni nespoštljivo delo, tudi čistilka ne. Vsakdo od teh je lahko nekje najboljši. Najboljša čistilka je, ko prideš v podjetje in vidiš, da je vse čisto in je več vredna kot kdorkoli drug. Prav tako zidar lahko postane podjetnik. Hkrati pa se odpirajo že ideje o novih delovnih mestih, ko govorimo o varovanju starejših. Recimo ne grejo vsi v dom upokojencev, tudi nimajo denarja. Ljudje, ki dobijo socialno podporo, bi pa komot prišli za 2 uri in nekomu delali družbo. Gremo naprej. Naslednje področje, podnebna zakonodaja in opuščanje fosilnih goriv. Tu ste doma vi, gospod Koželj. Ja, ta problem je doma v Šaleški dolini. Žal. Opuščanje fosilnih goriv, ja, se strinjam.
Vsi težimo k zeleni energiji, vendar je to treba narediti po pameti. To, da so se sestali na vladi kvazi strokovnjaki in določili letnico 2033, brez upoštevanja stroke, tako breko rodarske kot tudi elektrostroke, je, bi rekel, za mene, ma ni vredno besed. Ni vredno besed. Danes se kaže energetska kriza v Evropi zaradi ukrajinske vojne. Cene elektrike na Tešu so z kuponi vred pod 100 evrov za megavatno uro, na evropskem trgu dosega je tudi 600-650 evrov za megavatno uro. To so bile tiste špice. Mi si želimo zeleno energijo, ki jo bomo dobili. Imamo eno vetrno elektrarno, malo večjo, v Dolenji vasi, pa nekaj manjših, ki vse skupi, da nam reko, ne prispevajo niti 2-3% v elektroproizvodno. Zapirali bomo pa težko, da je 35%, v tem trenutku več kot 40% slovenske elektrike. Ja, postopoma. Zakaj se ne naredi nacionalni energetski program, ki bo vseboval vse detajle, kako zapirati premogovnik, kdaj ga zapirati, kdaj zapirati termoelektrarno Šoštan in kako tudi potem seveda posledično prestrukturirati Dolino. No, gospod Vedenik, seveda je na eni strani razlika med realnostjo pa med pričakovanji nekaterih. Ja, težko je temu še kaj dodati, kar je kolega Matjaž to rekel, ampak jaz se strinjam, seveda, da treba na zaščiti narave seveda nekaj narediti, ne. Ampak kaže se zdaj, da vlada enostavno ni pripravljena na te energetske spremembe. Govorimo o neke zelene energije, znamo našteva to energijo, ni pa nobenih programov, kako do tega priti in kdaj. To je ena. Drugo je pa, mislim, da nismo kot država tako bogati, da bi lahko v tem trenutku zaberili rudnik in Teš. Rudnik je eden najboljših v Evropi ali celo rekel, svetovnem merilu. Naj stroka reče, kako dolgo je še ekonomično kopati premog in pa s tem varno. Isto je s Tešom. Ne bomo pred zaključkom ekonomske dobe Teša, ki smo ga pred leti komaj odprli, zdaj pa zapirati. To je po mojem nesprejemljivo za državo in tudi za te emisijske kupone, ki jih zdaj drago plačujemo. Mislim, da je vlada v Evropi pristala na nekaj, kar se treba spogajati. Ne verjamem, da bojo Poljaki pa Nemci, ki imajo bistveno več termoelektrarn pa bistveno več rudnikov, v tako kratkem času to zapirali. Mi smo pa seveda po koleni šli v Bruslji in pristali na to. To mislim, da je narobe. Gospa Margareta, opuščanje fosilnih goriv pa podnebna zakonodaja. No, jaz bom tako rekla, vsaka odvisnost od tuje energije ali od česarkoli, kar ne proizvajaš sam, je tvegana in se izkaže slej kot prej kot slaba. In mi smo v tej razprodaji vsega, bom rekla, vodilni lahko v Evropi. S tem se pač ne moramo hvaliti. Ampak v Desusu res zagovarjamo samo oskrbo. Res zagovarjamo tudi vso okoljsko reševanje, ampak v določenem trenutku včasih je treba premisliti, za katero ceno pa. Zdaj mečkam, ko sprašujem takole strokovnjake, kaj o tem menijo, ker jaz nisem strokovnjak na tem področju, ampak 11 let je še do zapiranja, ki so ga določili drugi, ne da bi prav dober upoštevali mnenje strokovnjakov. Ampak nisem pa zasledila niti, da bi država ali pa mestna občina Velenje, Šoštan, Holding, Teš in komunalno podjetje Velenje skupaj že stopili, poiskali novo lokacijo energetsko in vse to potem izpeljali. Vsi postopki in za zemljišče in za vse trajajo dolgo. Pa projektna dokumentacija, pa potem razpis, pa potem se nekdo pritoži. To ni 10 let, 11 let, to je 15 let. Medtem se bojo pa ljudje vračali domov na mrzlo, pa 3500 podjetij, za katere je res vprašljivo, ali bojo hoteli ostati tukaj, če ne bojo imeli zagotovljene energije. Ne bojo. In se bo to namesto, da bi se polnil, ta bazen se bo praznil s podjetja. Ne? Hvala lepa, gospa Margareta. Gospod Koželj, imate repliko? Jaz bi še samo enkrat poudaril. Zapiranje Teša postopoma z upoštevanjem stroke. Vsi govorimo ali pa govorijo, saj politiki
zelena energija, vetrna energija, fotovoltaična energija. Za zamenjavo enega teša potrebujemo 300 tisoč elektrarn moči 11 kW na strehe individualnih hiš. V Sloveniji imamo pa vsega je skupaj 500 tisoč objektov, števši zdravstvene domove, študentske domove in tako naprej. Kam bomo dali to? Kam bomo te elektrarne nameščali? Tako, to je trtore, ki ga bo treba streti. Hvala lepa. Gospa Janja, zdaj ste pa vi na vrsti. Pripričana sem, da je v bistvu treba jasne cilje vseh sektorjev, ki vplivajo, določiti na te podnebne spremembe. Prav tako moramo vedeti, da ogljična neutralnost do leta 2050 je izjemno zahteven cilj, ker imajo fosilni viri kar 67% delež v strukturi virov končne energije. Za zamenjavo fosilnih virov bodo potrebne obsežne spremembe, kot v gospodinstvu, kot v gospodarstvu, v prometu, v proizvodnji in tukaj manjka zlasti komponenta, kako zastavljeni cilje sploh zrealizirati. Velik izziv, ki sodi v sklop prehoda iz premogovne energije, tudi izziv, kako nadomestiti vir toplotne energije za daljinsko ogrevanje. Prej smo že slišali, da je bilo na vladi 9. 4. Sprejet odlok o programu porabe sredstev sklada, kjer nismo bili zajeti. To pomeni, da od 429.873 milijonov evrov smo pričakovali nekje 5 milijonov evrov, ki bi jih Šaleška dolina potrebovala za ohranitev, vzdrževanje in obnovo daljinskega ogrevanja v Velenju. Se pravi, da država ne deluje in ne sodeluje. Prepričana pa sem, da je potrebno ohraniti energetsko lokacijo tukaj, v naši Šaleški dolini in poiskati alternativne vire, ki bodo ekonomsko in pa okoljsko dolgoročni. Zagotovo pa morajo sodelovati pri energetskih razvojnih poslovnih conah vsi, posebna nepolitična projektna skupina, potem sestavljena mora biti iz energetskih strokovnjakov, iz nevladnih organizacij, iz predstavnikov lokalnih skupnosti, ekologov, na koncu koncu tudi civilnih iniciativ, pravnikov in pa zdravstvene stroke. Širok konsens pričakujete oziroma se mora zgoditi na tem področju. Gospod Andrej, črka na papirju prinese pravzaprav lahko vse. Razkorak med teorijo in prakso je tudi na tem področju? Ja, jaz sem že prej nekako omenil, da preko tega ne bomo mogli. Šaleška dolina, kakor dolgo imamo premog, kakor dolgo imamo elektrarno, smo dejansko skozi neki v konfliktu z državo. Interes države je drugačen, kakor pa naše lokalne skupnosti. Dejansko nam je država uničila naš bivalni prostor. Ogromno imamo na našem področju degradiranega območja, zgubili smo kulturne kmetijske površine, in dejansko jaz se zavedam, da to ne bomo mogli dobiti nazaj, kar čez noč. Ampak vseeno se mi zdi tako, kot je gospod rekel, ja, ampak postopoma. Energetska kriza bo šele svoje pokazala. Jaz mislim, da ta letnica je bila sprejeta še pred to krizo. Se vidijo. Podnebne spremembe so velike, vodostaji so nizki, ne glede da ima Slovenija možnost ene tretjine energije iz hidroelektrarn. Če je nizka voda, tudi tistega nija. Jedrska energija, ja, sej verjetno tudi nekega dne bo, ampak to ne bo čez noč. In do takrat je treba imeti luč. Dejansko v temi ne bomo mogli živeti. In jaz mislim, da tako kot je gospod rekel, stroka je tista, ki bo mogla to povedati, ne pa politika. Je pa, zopet poudarjam tisto, velika teža bo na nas iz Šaleške doline. Se strinjamo, sicer pa gospod Vedenik, imate repliko? Čist kratko repliko. Dolina je utrpela veliko škodo zaradi rudarja in tudi elektrarne. In te škode do zdaj nihče ni povrnil. Zato mislim, da moramo zdaj biti zelo trdni, skupaj stopiti v lokalni skupnosti in zagovarjati enotna stališča, da bomo zdaj morda kaj iztržili iz tega. Ne. Se strinjamo, replika? Ja, mogoče bi v repliki dodal, no. Meni je nepojemljivo, da recimo, da ne vem, Slovenija dela neko električno energijo, pa jo potem slovenskemu podjetju, kot recimo bolnici, prodaja za 3x višjo ceno. Že to bi se moglo znotraj nekako urediti, ker se mi zdi, da sam sebi zaračunavamo. Vmes pa nekdo zasluži. In to je tisto, kar bi dejansko mogel presekati. No.
anomalije, ki pravzaprav ena replika, gospod Vedenik, ja, na nekaj, en krok, bomo kasneje, gremo naprej, naslednja tema, gospod Vedenik se upravičuje, naslednja tema, energetska neodvisnost. Evropa potem pravzaprav hlepi oziroma vseh konceptih je zapisana. Zdaj je pa vprašanje, kako naj z lokalnega področja prihajate, poznate to področje, kako pravzaprav naj ta transmisija zdaj te regije Saša poteka, gospod Koželj. Spet smo pri tem, da pravimo energetska neodvisnost je, bi rekel, garant za dobro delovanje države. Po drugi strani smo pa zdaj zadnjih 50 minut razpravljali o tem, da zapiramo enega največjih energetskih objektov v Sloveniji. Teš pa premogovnik. To nekaj ne gre skupaj. Slovenija je 55% energetsko neodvisna. In tistih 45% predstavlja večji del naftni derivati pa plin. Elektriko pa v večji meri proizvajamo doma. Zakaj tega ne nadaljevati? Ne razumem. Zakaj tega ne nadaljevati? Če bom pa se izrazil po domače, tako ponovadi najraj povem, če ima kmet konja pa kupi traktor, bo pameten kmet obdržal konje v štali pa ga fotro, kljub temu, da mu bo traktor dobro služil, ker ka pa veš, če traktor slučajno škripne. Butas kmet bo dal pa drug dan, ko bo traktor na dvorišče prepelo konje v salame, ko bo pa traktor škripnil, je pa kmet brez orodja. In tako približno se naša vlada obnaša, ko govorimo o energetskem objektu, o termoelektrarni Šoštanj, premogovnik Velenje, seveda v navezi. Dajmo to narediti postopoma, dajmo ta dva paradna konja slovenskega gospodarstva zadnjih desetletij, dajmo jih še vzdrževati v dobri kondiciji. Zdaj se je pokazalo, da nam prihajata zelo prav. No, ker zanimiva primerjava, gospod Franc, vi ste prikimavali, kaj imate za dodati? Težko je tukaj dodati, ker smo v bistvu že vse povedali. Torej, jaz mislim, da se more stroka v dolini skupaj usesti in zagovarjati to stališče. Rudnik, rudarje rečejo, kako dolgo je še smiselno kopati premog in predvsem spet poudarjam varnost. Isto je za Tešom. Ne more nam to iz Ljubljane vsiljevati sem. V Sloveniji imamo, bi rekel, energijo nekje na tri tretjine razdeljeno. Eno je Teš, eno je nuklearka in potem še sve ostala energija. In zdaj, ne vem, kako bomo v kratkem času nadomestili, če zdaj rudnik zapremo. 11 let je kratka doba. In ne vem, če smo tako bogati, da bomo lahko v tem času zgradili nove vire. Vse vlada nima zdaj nobenega stališča. Govorimo o zeleni energiji, veternice imamo dve, ne vem, koliko jih še lahko postavimo, niti te študije verjetno ni. Ne vem, koliko gre za fotovoltaiko, tako naprej. Ni programa. Jaz mislim, da je preuranjeno zagovoriti, da se lahko leta 2030, oziroma da je že leto 2030, ni več 2033, že 30, da bi se ne zapiralo. To je po mojem nevzdržno in dolina na to ne sme pristati. Gospa Margareta, ranljivi smo na tem področju, tudi to ste vi večkrat izpostavili. Kaj porečete? No, jaz se strinjam z obema kolegoma tukaj, ampak bi se mogoče pa še na drugo področje obrnila, ki je ravno tako problematično, to je pa samo oskrba s hrano. Ta je veliko breme in bom tako povedala, jaz sem zasledila te podatke, da je Slovenija samo oskrbna 88% pri pšenici, pri vinu 95, jajcih 90, krompirju 60, pri zelenjavi samo 48 in pri medu samo 67, kar pomeni, če čebel ne bo, ni življenja. Pomeni, da je nekaj narobe z okoljem, z vsem gnojenjem, z vsemi strupi, ki jih damo v tla. Pa potem, jaz mislim, tukaj je treba tudi eno reformo kmetijske politike, a ne? Sej ne moramo jeti samo v vinorejo, če nam manjka zelenjave, ki potuje ne vem koliko dni preko vseh oceanov in vprašanje, kaj mi od tistega dobimo. A ne? Tukaj se pa kmetje trudijo, da bi biološko pridelano hrano prodajali. Na drugi strani pa še velik problem.
Mi imamo toliko in toliko ljudi, ki ne zmorejo plačevanja hrane in grejo v najcenejšo trgovino, kjer kupijo najcenejšo hrano. In tukaj na tem področju treba res nekaj narediti. Predvsem je pa, mislim, velik izziv predvsem in nami. Ne? Od mleka, ki ga proda kmet, do mleka, ki ga kupimo, je razlika tako velika, vmes je pa toliko posrednikov, ki služijo, pa nič ne delajo. Tako, in to ni prav. Malce smo zajadrali širše, gospa Janja. Ostajamo torej še vedno pri energetski neodvisnosti, pa seveda o tem, kaj naj ta dolina s tem počne. Ja, zdaj, Ane, trenutno, če pogledamo, vlada krizo gasi trenutno z energetskimi kuponi. Država bi pa v bistvu morala te energetske vire, ki se ogrevajo na premog, kot smo že prej rekli, ko plačujemo CO2 kupone, sprejeti dodatne ukrepe in to bi bilo dejansko neka pomoč tudi gospodinstvu. V Šaleški dolini recimo energetsko krizo blažimo občine, plačujejo subvencijo toplotnega ogrevanja. Potem glede na to, kar se premogovnika tiče, jaz skoraj da prepričana, da bodo rodarje še verjetno, glede na krizo, ki se je tudi zdaj zgodila recimo v Ukrajini, a ne, po letu 2033 še kopali premog v premogovniku Velenje in tudi v Tešu, po moje, bodo še vedno proizvajali električno energijo. Verjetno ne zgolj mogoče v vsem obdobju potem naprej samo na premog, ampak tudi z uporabo drugih alternativnih virov. Bi se pa mogoče še vrnila tudi na krizo, ki se bo slej ko prej, ki se že tudi kaže, posledica vojne in pa v Ukrajini in pa sankcije Evropske unije proti Rusiji, se pravi, v kmetijstvu je potrebno zagotoviti naša semena, slovensko pridelavo, dvigniti treba odkup cene kmetijskih proizvodov in zakonsko regulirati marže v veletrgovinah, a ne veletrgovcem. Posebno pozornost absolutno je potreba nameniti samooskrbi in ne nazadnje jaz mislim, da je izrednega pomena, da bomo izvajali ukrepe in za manj zavržkov in pa manj odpadne hrane, to pa je na nas. Gospod Andrej, prej imamo repliko, gospod Matjaž. Ja, jaz bi okrog energetske odvisnosti sam še to povedal. Ko nimaš, drago plačaš. To pomeni, če bomo energetsko odvisni od drugih, cene ne bojo take, ko so takrat, ko je energije viška. To naj bo vsem jasno. Če bi bilo temu tako, pa bi mi imeli danes alžirski plin, ne bi imeli ruskega, imeli bi elektriko iz Nemčije, pa je nimamo, zato ker je dosti dražje v Nemčiji, ko je. In če bomo postali energetsko odvisni od drugih, bomo to plačevali prebivalci Slovenije, hvala ne lepa. Vlada in ne politika. Hvala lepa, gospod Franc. Ja, samo kratka dodatek še. Mene moti to, da imamo veliko trgovcev, ki trgujejo s to energijo in se prelivajo dobičke k tem trgovcem, namesto da bi ostala v proizvodnji. In to mislim, da je narobe. Gospa Margareta, replika. Mogoče medklic, naša kriza energetska se je začela pred vojno v Ukrajini, torej že lansko leto. To moramo vedeti, kaj bi šele bilo in zaradi česa je nastala. Ne, to je treba vedeti. Pa še nekaj, mi s temi bombončki, s temi boni, z vso to pomočjo ne bomo ničesar rešili. To je za en mesec in še to ni šlo čisto prave roke. A ne? Rabijo tisti, ki so v bloku, ki nimajo ničesar doma in so odvisni od tega, kaj jim v bloku, kako jim kurijo in kako jim so. In zapirajo zaposleni ljudje z majhnimi otroki, zapirajo radiatorje. To je problematično. Hvala lepa, gospod Andrej, kar nekaj istočnic za vaš del odgovora. Ja, sej, to sem ravno poslušal. Veliko tega so mi že predhodniki povedali. Ja, energetska samooskrba. Pa kljub temu razmišljam čist kot osebno, pa se postavim malo na stran države, se mi zdi, da tudi ljudje bomo mogli stopiti malo nazaj. Poglejte, kako težko je v Sloveniji postaviti eno vetrno elektrarno. Pa dobiš, ne vem, ljudi oziroma organizacije, ki so proti naravi, ki so proti hrupu, ki so proti pticam, če lahko tako rečem. Če bi dali, ne vem, sončno elektrarno na jezero, bo rekli, lej, ribe bodo temi. Če bi termalno vodo izkoriščali oziroma termalno energijo izkoriščali, ki pa je turizem. In tudi ljudje kot taki bomo dejansko mogli to nekega dne dojeti. Brez nič ni nič. A ne? In če res ne bomo nekaj naredili za svoje dobro, oziroma da bo nam vsem lažje, bomo mogli tudi na drugi strani nekaj dati.
Vse jaz verjamem, da Slovenija je mehna država. Težko je postaviti, ne vem, kako je gospod rekel, ne vem, toliko pa toliko tisoč vetrnih elektrarn. To zagotovo ne bo šlo. Ampak prepričam pa sem, vsi mi, ko se peljemo na morje, vidimo tam dol na Krasu, recimo ogromno enih površin, ki so prazne, neobdelane, zaraščene, veter piha, bom rekel, ful po domače, a ne? Ampak to bilo treba izkoristiti. Ampak, kot sem že prej rekel, ne, kupljenih takih faktorjev niso to samo prostorski akti, ki mogoče to ne dovoljujejo v tistem trenutku, ampak tudi ljudje smo tako narejeni. Vsi si želimo imeti neko idealno življenje, ko bi pa bilo treba nekaj dati, je pa že mal problema. Ne. Ja, v razmislek vsakemu posamezniku pa ne nazadnje tudi odgovornim. Če pa smo pri odgovornih, mogoče nadaljujemo v tej temi, ker lokalne skupnosti, tudi vi ste se strinjali, spoštovani, nekako niso dovolj vključene v te postopke oziroma nimajo dovolj velike besede. Me zanima vaše mnenje o finančni krepitvi občin. Kaj porečete, gospod Matjaž? Ja, to, da je ta vlada zvišala glavarino na posameznega prebivalca, je dobrodošlo in pohvalno. In v tej smeri je treba tudi nadaljevati. Če se pa zopet vrnem na to našo prelepo Šaleško dolino, kot je kolega Vedenik prej rekel, ta dolina je ogromno dala tako bivši državi kot tej državi, ki, bi rekel, obstaja več kot 30 let. Ogromno je dala, pa zelo malo smo dobili nazaj. Če smo dobili trepljaj po rami oziroma smo dobili pohvale, kako dobro znamo. Sam sem, kot sem služboval na premogovniku, imel čas poznati človeka, ki je bil v času Gorbačove vlade minister za energetiko v Rusiji. On enostavno ni mogel verjeti, da je Velenje rudarsko mesto, da je to mesto, ki je čisto, zeleno, polno rekreacijskih površin in da se praktično industrije ne vidi. To je bila za nas na premogovniku takrat ena največjih pohval, ko si jo lahko zaželimo. Ampak vse to je dolina delala sama. Zdaj je pa dovolj tega in se je treba tudi preko reko, nas politikov ali pa poslancev, katerihkoli stranke se je treba zauzemati za dolino. Vse smo imeli 4 leta zdaj poslanca v SDS, v vladajoči kliki. Kaj pa naredil? 13-krat se je v 4 letih oglasil in to je bilo vse za dolino. In izhaja iz Teša. Človek, ki je pomagal postavljati T6 na noge, se ni oglasil, ko je šlo za zapiranje Teša. In če bomo sami sebi slab gospodar v dolini, pol se ne moramo nadejati pomoči od države. Gospod Franc? No, jaz mislim, da je prav, da država seveda podpira lokalne skupnosti oziroma občine. Še posebej seveda našo občino, ker je, vsi smo že prej ugotovili, torej ogrom davek je dolina plačala. In nikdar ta davek ni bil povrjen. Seveda je pa prav, da ta sredstva, ki jih občine dobijo, a pa naša občina dobi, da je seveda jih tudi racionalno pokoristi. Ne? Tudi v občina se moramo racionalno obnašati in delati, bi rekel, racionalne investicije. Predvsem pa mislim, da mora biti prioriteta, da ustvarimo pogoje, da bomo mlade zadržali tu. Da nam bo odliv kadra v Ljubljano. Glejte, sleko prej bo enkrat tu tretja razvojna os, bo seveda še bližnica do Ljubljane, seveda za tem času moramo mi tu ustvariti pogoje, da bomo mlade tu zadržali. Od šolstva do pomoči pri času študija in potem seveda zagotoviti ustrezne službe, ustrezne delovna mesta, seveda tudi ustrezne plače. To mislim, da je nekje prioriteta za dolino. No. Gospod Matjaž, replika? Ja. Je Franci dejal, denar je treba pametno vlagati. In če ta denar priteka v dolino, ga je treba nameniti novemu razvoju. Pred kratkim je bil forum v kulturnem domu, kjer je en mlad podjetnik povedal, da si iskreno želi postaviti svojo fabriko v Velenju, zato da Velenju nekaj vrne. Pa se zatika pri dovoljenih, pri zemljiščih na to. Lokalna skupnost je tukaj tista, ki mora pomagati takim ljudem, ki želijo delati, ustvarjati in doprinašati dolini.
Tu ni kaj za dodati, gospa Margarita, zdaj se navrsti vi. No, država res daje občinam, a ne tudi povečale glavarino na račun inflacije in vsega se, ne zaradi tega, da bi hotla država občinam kaj več sicer dati. Ampak vlada je zato, ker ji nekaj daje, tudi na občine prenesla določene pristojnosti. In za tiste pristojnosti so občine dolžne plačevati. Zdravstveno varstvo, zagotavlja zdravstvene domove, šolstvo, otroško varstvo in vse ostalo. In vse to, tisto, kar je obvezno, kar je treba plačati, ne glede na to, koliko ljudi pride v zdravstveni dom ali pa kukorkol, je tega 80%. Ostane samo še 20% sredstev, ki jih država nameni občina, s katerimi lahko občine razpolagajo. In zato je po mojem res potrebno, za tiste projekte, ki so državnega značaja, tako kot je energetika, mora poskrbeti v celoti država, ker je za to garantirala in se nima kaj izmikati. Za tistih ostalih 20 pa naj prisluhne in tudi omogoča s postopki, da prej pridemo do tega in da se lahko občina razvija po svojih lastnih interesih in potrebah. Gospod Franc? Ja, ne smemo pozabiti tudi na evropska sredstva. Ne? Evropskih sredstev, koliko je vlada pred časom se hvala, jih je ogromno na razpolago. Ne vem, kdaj bomo sicer aktivirali, ampak tu mora seveda država tudi občina pomagati, da ta sredstva pridejo občina. Velenjska občina je dokaj uspešna tu. In seveda se želim, da bo tako nadaljevanje tudi naprej. Se pravi, tu lahko vlada ali pa država veliko pomaga občinam. Hvala lepa. Replika. Ja, mogoče bi jaz tam gospoda dopolnil, ko je rekel, da je bil mlad podjetnik, ki bi rad postavil tovarno na našem območju. Ja, jaz verjamem, ampak zato moraš imeti prostorske akte, oziroma ne prostorske akte, prostor, da lahko prostorske akte tam sploh sprovedeš. Občina Šoštanj recimo jih nima. Mi smo mogli degradirana območja dati za to, da se energetika v Sloveniji razvija. Če bi Družmirje bilo, kot je bilo včasih, bi bilo tam, bom rekel, zibelka kmetijstva, recimo. Ne? Zraven bi lahko naredil še kupenega obrtnega območja. Ne? Ampak dejansko, zato ker smo dali za energijo, pa za degradirano območje, sedaj nimamo možnosti razvoja na tak način, kot je gospod rekel. Ne? Hvala lepa, kmalo nadaljujete, gospa Janja. Zdaj bi se še mogoče navezala tukaj tudi na Matjaža. V bistvu res ne dobimo nazaj to, kar nam pripada. Država in občine sodelujejo, ampak jaz še vedno mislim, da v premali meri. A ne? Od financ so odvisni vsi, tudi občanke in občani. Bi pa še sam dodala tole, ko je že Matjaž prej omenil, za poslanec je tisti, ki lahko naredi veliko za Šaleško dolino. In v tem primeru veste, da je nedolgo nazaj naš ta poslanec iz Šaleške doline glasoval proti zakonu, se pravi, in je s tem zaobšel lokalno skupnost. Jaz mislim, da se tako ne dela, da smo v bistvu smo izvoljeni za to, da pomagamo lokalni skupnosti in da jo na nek način je lažje, če ima lokalna skupnost poslanca v parlamentu. In ta dolina je ogromno dala in jaz mislim, da mora dobiti vse nazaj. Gospod Andrej, se strinjamo, ne, da močna lokalna skupnost je boljša kot pa ne dovolj močna. Že v vodu spomenu, da sem 22 let na občini v Šoštanju in lahko rečem, koliko denarja, katera koli občina dobi, ga je premalo. Za občine je to premalo. Jaz sem prepričan, da se vsak župan po svojih občinah trudi, po svojih najboljših močeh, ampak da nekaj narediš, pa da bi dejansko vse zadovoljil, to je nemogoče. In tako, kot je gospa rekla, res občine, ne vem, bodo mogli nekaj narediti, predvsem na tem področju, da se bo pač gospodarstvo, kot smo ga prej omenili, razvijalo, ker samo tu vidim neko rešitev, da bi res občina šla naprej. No. No, naslednje področje, spoštovani gostje, ki se ga lotimo, so mladi, pa ne nazadnje, kako poiskati priložnosti zanje, da najprej želijo se zaposliti, po drugem pa, da ne odhajajo drugam. Gospod Matjaž. Ja, na mladih svet stoji, so včasih rekli, pa res je tako, mladi delajo, bi rekel, večje in bolj smile korake, kot jih delamo starejši, ki postajamo z leti bolj preudarni. Kako zadržati mlade v dolini? Z odpiranjem delovnih mest. Če bo lokalna skupnost s pomočjo države poskrbela, da bodo lahko mladi ustvarjali na področji, za katerega so izobraženi in za katerega so se šolali, potem nam ni strahu, da nam bojo bežali. Vekolikor se bo tudi lokalna skupnost temu zapirala, bojo mladi iskali rešitve drugje oziroma priložnosti drugje.
Zato sem prej omenil, da kako je pomembno, da lokalna skupnost prisluhne mladim. Ne nazadnje, lokalna skupnost lahko nekaj naredi na področju stanovanske problematike. Mladi se želijo samosvojiti. Mladi niso to, kar smo bili mi pred 40 letem, ko smo bili pripravljeni živeti s svojimi starši pod skupno streho in skupaj gospodariti. Mladi želijo biti danes neodvisni. Se pravi, nameniti jim stanovanja. Pred kratkim sem poslušal župana Tolmina, ko je rekel, da so podpisali namero o gradnji 50 hiš, ki bodo, ne vem, po ceni 50 000 evrov namenjene mladim družinam. Na tak način se mladi lahko, bi rekel, osamosvojijo. Če pa more en mlad, ki ne dobi kredita, plačuje velike stroške najemnine v enem stanovanju, kar je tudi narobe. Nekdo plača 800 evrov najemnine, pa je sposoben plačati, ga noben vpraša, odkot bo vzel, ko hoče dobiti pa 500 evrov mesečnega kredita, ga pa ne dobi. Je pa težava, se strinjam, ja. Čas je potekel, gospod Andrej, vi imate repliko? Ja, mogoče se tudi bi čist strinjal s kolegoma, ne, ker občina pri samem zaposlovanju nima veliko. No. Jaz mislim, da je gospodarstvo v občini tisto, ki potem zaposluje. A ne? In če bo gospodarstvo v neki občini močno, potem bo lahko tudi, ne vem, tist mlad človek, ki bo v tistem gospodarstvu zaposlen, pa da bo solidno zaslužil, a ne, si potem ali kupil ali naredil stanovanje in tu vidim tudi neko rešitev. A ne. Dejansko bom rekel, delam na področju stanovanj in v tem trenutku se mi zdi, da ni tako velike potrebe po stanovanjih za mlade družine. Ne. Vsaj pri nas v Šoštanju, ne vem kako je drugo. Hvala lepa. Na hitro replika, gospod Košelj. Ja, jaz se strinjam, da gospodarstvo ustvarja delovna mesta, ne občina, ampak občina mora ustvariti pogoje, da se gospodarstvo lahko širi. Predvsem tukaj govorimo o malem gospodarstvu, ki je v vzponu v Sloveniji in treba dati možnost malim podjetnikom, da se širijo in zaposlujejo mlade. Kar se pa stanovanje tiče, bi bil pa zelo vesel, če bi živel v občini Šoštan. Moj sin se je namreč mogel preseliti v Celje, ker v Velenju enostavno ni dobil stanovanja. Gospod Franc, ena replika, ja. Gremo naprej. No, jaz mislim, da občina more ustvarjati pogoje, da bodo mlade seveda to videli perspektivo in ostali tu, ne. Že pri samem šolstvu, torej jaz mislim, da je treba ponovno uvesti, nekaj časi smo rekli, usmerjeno izobraževanje. Da bomo mlade, jaz ne pomnim v firmi vrsto let nazaj, da bi kdo iz šolstva ali iz zavoda za zaposlovanje prišel v firmo vprašati nas, kakšne profile bomo rabili čez nekaj let. Mislim, da je treba šolstvo v občini usmeriti v tiste profile, ki bo gospodarstvo tu rabilo. Potem bo seveda imeli že prvi osnovni pogoj, da mladi tu ostanejo. Drugič, stranka SAB torej podpira brezplačen prevoz študentom, ki se bojo vozili tu v Ljubljano, Maribor, kamorkoli na študij. Potem seveda po študiju seveda treba zagotoviti mladim stanovanja, narediti stanovanske scheme, za nakup stanovanj, da bomo seveda mladim omogočili, da bojo čim prej prišli do nekega svojega premoženja. In pa kar mislim, da je pomembno, da mlade bolj vključimo v vzpostavljanje demokracije. Da bodo mlade bolj vključeni, naj svoj glas tudi daje. Mislim, da je tega glasu zdaj premalo. Se strinjamo, spoštovani dami, za konec, prej sem socialni čut pri ženskah omenil, tu pride še kako prav, glede na čas, minuto vsaka, prosim. Ja, digitalizacija je pripeljala do tega, da so službe zdaj popolnoma drugačne, drugačna delovna mesta. Mene veseli, recimo, ko sem prebirala te podatke prav v tem rajonu, je 2416 samostojnih podjetnikov, kar pomeni, da nekaj koraj že nekaj možnosti je. Strinjam se, da občine morajo izpostaviti pogoje s poudarkom na stanovanjih, jaz bi rekla mogoče tudi z veliko podporo pri udeležbi dobičkov, zato da bi mladi ostajali. Gospa Janja? Jaz lahko rečem, da v mestni občini Velenje je dokaj poskrbljeno za mlade, sama sem mestna svetnica, zato tudi vem, o čem se pogovarjamo in sprejemamo. Se pravi, pri nas je trenutno bilo zdaj razpis za 5 neprofitnih stanovanj, potem znižanje komunalni prispevek za 50%, za 100% je povečana denarna nagrada pač za rojstvo otroka. Ravno včeraj pa smo na seji sveta tudi sprejeli, svetnice in svetniki pravilnik, smo o subvencioniranju stroškov, kreditov za nakup in pa gradnje stanovanjske nepremičnine. Hkrati je pa mislim veliko ovira tudi prekarno delo, ker če je nekdo zaposlen prekarno, si ne upa imeti
družine, si ne upa najeti kredita, se ga niti ne dobi in jaz mislim, da bi v prvi vrsti morali ukiniti prekarno delo, potem bi pa tudi mladi lahko zaživeli svoje življenje. No, na hitro. Samo toliko, da dopolnim. Mogoče sem se prej narobe izrazil, ali pa neprimerno izrazil. V tem trenutku nimamo mladih družin na seznamu. Imamo druge ranljive skupine, ki so pa pogoste in stanovanj tudi nimamo viška, tako da to si želimo, da bi v prihodnem pač se spremenilo. Ker hitro ali pa prehitro so, spoštovani gosti, minile te minute pravzaprav večernega soočanja. Bili ste konkretni, bili ste temeljiti, bili ste celoviti, niste leporečili. Zdaj pa je seveda na volivkah in volivcev, da se odločijo, koga izmed vas poslati v Državni zbor Republike Slovenije. Lepo je bilo sodelovati, se pogovarjati z vami. Hvala lepa za dobro besedo, pa za dober pogovor, pa vsem petim vso srečo na volitvah v nedeljo. Hvala lepa in srečno. Hvala lepa. Drage gledalke, cenjeni gledalci, vam pa seveda hvala lepa za pozornost. Verjamemo, da se boste zdaj lažje odločili. Nasvidenje.